Pozdravljeni, sem Tomaš Šinko. Danes bi vam rad dal kakšen koristen nasvet v zvezi z nakupom vaše bas kitare. Zdaj, bas kitare bi jaz predvsem ločil ne toliko po izgledu, kakor po opremi, ki je gor. Tle imamo par lepih primer različnih bas kitar, se pravi z različno opremo, z različnimi magneti, različno pobarvanje in tako naprej. Jaz bi rad poudaril, šminka, kozmetika mene ne zanima. Mene predvsem zanima, kaj je na kitari. Se pravi, vi morate predvsem vedeti, za kakšno zvrst glasbe boste kitaro uporabljali. Če ne veste kaj, da bi univerzalno vse, vam priporočam nekaj klasičnega, univerzalnega. To je en krasen primer jazz basa. Recimo, ta je 5-strunski, to nima veze. Lahko je 4 ali 5-strunski. Konfiguracija magnetov, 2 jazz magneta. In s tem magneti lahko praktično producirate vse sorte tone. Se pravi, ali je to pop, ali je to rock, ali je domača glasba, metal, vse lahko izvajate ali pa dobite zvok z tega magneta. Potem imate dosti specifičen zvok magnetov, kot so recimo dvojni magneti, se pravi, to so, temu se reče humbucker magneti. Humbucker, to je mnogo bolj poln ton, zelo podobno vsi poznate Music Man magneti, to je zelo podobno temu. Oblika same bas kitare je vaša odločitev, se pravi, ali bo to Fender oblika, ali bo to Music Man oblika, ali bo G&L oblika in podobne blagovne znamke. Predvsem morate vi probati, da je kitara nekako zbalansirana, da vam leži v roki, se pravi, da vam vrat ne gre na glavo, mi rečemo temu, da vam jo ne nos na glavo, ker ko boste igrali, boste mogli skozi levo roko kitaro popravljati gor in boste zelo težko igrali. Ne? Se pravi, nekako probite, da je kitara nekako uravnotežena, da vam je zbalansirana, to pomeni od samega oblika, se pravi, teža telesa in teža vratu. Se pravi, to poglejte. Potem, kako sem vam omenil, te magneti so zelo, zelo pomembna stvar, se pravi, glede na to, kakšni magneti bojo na kitari, temu primerno boste lahko zvoke izvajali z nje. Potem imam en zelo specifičen Mustangov bas, kle, recimo, ne. Značilnost te kitare je, da ima dvakrat single coil magneta kot precizen magneta zvezena, zelo definiran ton, kratka menzura, se pravi, kratek vratek, se pravi, izredno topel sound strune, ker ni struna dost napeta. Zelo precizen magnet gor, pa kombinacija z maple ubiralko, to pomeni svetu vrat, da dobiš čim bolj ojster, čim bolj točen, natančen ton z basa. Se pravi, različne vrste oblike trupov, različne vrste magnetov, predvsem pa različne vrste lesa. Se pravi, lahko uporabljate maple neck na vratu, lahko uporabljate rosewood, tukaj imamo tudi rosewood, recimo uporablja se še, imamo tukaj krasne primere, recimo ebanovina. Ebanovina je izredno kvalitetna obiralka, krasen sustain, zelo temen ton. Veliko se uporablja paduk, to je afriška roža. Rosewood palisander, kakor sem vam že omenil, tega je 80%. Dosti specifičen Warwick uporablja za vratove in obiralke je Venge. In pa zelo, zelo veliko se uporablja maple, se pravi javor. Vsak izmed teh vrst lesa je točno specifičen za določen ton, ki vam ga bo bas pač proizvedel. Potem pa te lesovi na vratu v kombinaciji z lesom telesa, se pravi, tukaj imamo lahko ash jesen, alder jevša, potem imamo svom ash, to je močvirski jesen, to je light ash, to je lahek jesen. Mahagoni, kakor vidite, kle krasen kos mahagonija. Mahagoni je zelo, zelo priporočljiv. Gibson ga največ uporablja. In pa seveda basswood, to je lipa. To je konfiguracija lesov in različni lesovi z različnimi vratovi vam proizvedejo različen ton na basu. Zato morate pač se vzeti čas, ko kupujete, in recite prodajalcu, aha, tehnične karakteristike tega inštrumenta, se pravi, ta ima jesen v kombinaciji z rosewoodom, recimo ta ima basswood lipo v kombinaciji z maplom in potem v kombinaciji z single ali humbuckerom magnetu boste dobil željen ton, kakor ga pač vi želite. Lahko je tudi zelo, zelo moderno, je zdaj aktivna elektronika na basih, bodite pozorni, ali je pasivna elektronika na basih, se pravi, brez baterije ali aktivna elektronika z 9-voltno baterijo ponovat. Se pravi, če boste imeli predvečevalc v basu že vgrajen serijsko,
To je zelo podobno, če vam bi opisal, kot da bi zvok magneta spustili čez nek kompresor. Se pravi, da je skompresiran zvok, bolj polhen, bolj subovski tak. To se zelo, zelo veliko uporablja za žive špile, ker vam je bas zelo močen, ne zgublja signala z dolžino kabla in pa ozvočevalci in vi boste zelo hiter dobili željen ton ven v živo igranje. Za studijsko igranje so pa ponavadi boljši pasivni magneti, ne, odvisno od stila vaše muzike. Vglavnom, to na kratko sem vam želel povedati, zelo na hiter opis pri nakupu bas kitare. Za kakršnokoli vprašanje ali pa nasvet, ki ga boste imeli, lahko me kontaktirate, pokličite me. Drugače vam želim pa veliko, veliko sreče, pa veliko izberite, preden kupite, ker enkrat kupite je prepozno. Srečno!